Dobro razpoloženi trgači, zbrani vseh koncev Slovenije, so se najprej okrepčali, nazdravili z mladim vinom Portugalka, nato pa se navdušeno lotili trgatve modre frankinje, ki je ena od osnovnih sestavin evropsko zaščitenega vina Metliška črnina. Prišlo je približno 100 trgačev, tako da pričakujem, da bi se obralo nekje 5000-6000 trt. Koliko imamo tudi pripravljeno, kar bo tam nekje cirka 8-9 ton. Upajmo, da bojo toliko uspeli pobrati. A ker je bilo vreme lepo, grozdje pa zdravo, lepo dozorelo, je trgatev hitro potekala in člani kluba so nabrali več kot 10 ton grozdja. Škof pa nam je povedal, da trgatev še ni končana, se bodo konec tega tedna trgali in odkupovali še žametno črnino. Marsikje, tako kot pri Prusovih, pa so več vrst grozdja pustili na trtah za pozno trgatev, morda tudi, če bo vreme dopuščalo, za ledeno vino. Želje imamo za kakšno ledeno trgatev, imamo že 3 leta ni bilo in nam primanjkuje vina ledeni trgatev. Sicer pa, kot pravijo člani kluba prijateljev Metliške črnine, so belokranjska vina iz leta v leto bolj kakovostna. Zato jih s ponosom promovirajo, ker je osnovno poslanstvo kluba, ki ima iz leta v leto več članov. Ja, današnja številka je 736. Tako da napredujemo in sprotno se ta klub širi. In promovira belo krajino. Mislim, da smo na pravi poti in da takim načinom, kot ga ima tudi klub, pripomoramo en kanček temu same prepoznavnosti te naše belokrajne oziroma belokrajnskih vin. Na tokratni trgatvi pa so člani kluba navdušeno pozdravili tudi novo celostno podobo vin iz Metliške vinske kleti, ki so jo tokrat prvič predstavili. Mislim, da smo s tem, ko nekako poudarjamo to belokrajnsko, nekako ohranili tisto tradicijo in jo hkrati na nek način prenovili, da bo tudi ljudem in tudi mlajšim generacijam bolj všečna. Prvi odzivi so odlični, pravi Cajnar.